nek se čuje glasno ova naša pesmica. Pronađena, izgubljena, zlatna dečica. Tu su rockeri, hip-hoperi, cagaroši, poperi, hipsteri, punkeri. Uvek može biti gore, hvala onom tamo gore. Nismo tiktokeri. Nismo toleralni. Vi poslušate Radioaktivno. Tako lepo, nerviraš me strašno. Obriši se ispod nosa, pao si u brašno. Ništa pametno da kažeš, pa si našo da me lažeš, pa si našo da me lažeš. Ne znamo šta radimo dok si budućnost gradimo, sami se sebi gadimo. Ne znamo šta radimo, pa pusti barem muziku da džuskamo i slavimo. Ovo nije rock'n'roll, ovo nije rock'n'roll. Ovo je muzika za decu. Ovo nije rock'n'roll, ovo nije rock'n'roll. Ovo je muzika za decu. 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 Ajde ugasi muziku ako smeš. Ajde smej se ako smeš. Smej se ako smeš. Smej se ako smeš. Ugasi muziku ako smeš. Ovo nije rock'n'roll, ovo nije rock'n'roll. Ovo je muzika za decu. Ovo nije rock'n'roll, ovo nije rock'n'roll. Ovo je muzika za decu. Muzika za deco je bila slišana skladba skupine Joker Out z albuma Souvenir Pop. Kris in Bojan, lepo zdravo v oddaji Radioaktivno po približno 2 letih. Živijo, hvala za povabilo. Živijo, lepo je biti nazaj, ne? To je že nekakva tradicija, vsake 2 leti oziroma okrog noči čarovnic 1. novembra se srečujemo. Absolutno, zaenkrat smo bili 2krat pri vas v studiu, takrat je bil, se mi zdi, da Nacetov prvi intervju kot nov član skupine. Danes sva sicer sama s Krisom, ampak smo pa tudi v novem okolju, v Ljubljani. To tudi malo priča o tem, da vedno jeseni ven albume mečemo, tako da ja, imeli smo enega, prvega smo oktobra, drugega smo konca avgusta, začetek septembra in pa tega le novembra. Torej vam jesen zelo dobro leži. Po mojem, da smo pač ta prvič začrtali tak cikel. Slučajno se je zgodil jeseni in pol smo vse ostale na to prilagodili. Toliko smo se zafrknili, da smo si vsako poletje uničili očitno s tem, da smo delali album namesto, da bi se kopali na morju. Nočete počitnic? Ne, nočemo počitnic. Fuj to. Demoni so bili zadnji album, so vas sedaj pregnali ali ste vi njih pregnali? Pismo. Včasih nam uspe pregnati njih, včasih oni preženejo nas, ampak bi rekel, da je bilo dobro izbrano ime albuma takrat Demoni, ko smo se pogovarjali, kaj bi najlepše zaobjeli vse skupaj, vso dogajanje in vse pesmi. Vidim, da smo tudi zelo dobro za prihodnost že razmišljali. Si pogledal stekleno kroglo ali vrgel karte? Ja, ne, očitno stekleno kroglo, ampak glavi, ker Demoni 2 bi se dali temu ime. Jaz sem razmišljal mislim, ta album bi se mogel imenovati Pandemonium. Pandemonium, ja. Tako da bi bil logično nadaljevanje drugega. Ja, ampak tokrat ste nadeli albumu naslov Souvenir Pop. Ja, Souvenir Pop, v bistvu dolg časa nismo mogli najti primernega naslova za album. Razne omejitve smo imeli, predvsem
zgolj in izključno v naših glavah. Hotel sem en naslov, ki nekako v zelo punktualnem, kratkem stavku, besedi ali dveh povzame celo to našo izkušnjo od Evrovizije naprej. In pa optimalen scenarij je bil, da se besedo oziroma besedno zvezo razume v vseh 3 jezikih, ki so tudi prisotni na albumu, in potem se je pač pojavil Suvenir pop. Je pa mogoče Bojči, da pove, kaj je vsebina tega. Ja, mislim, marsikaj smo videli, marsikaj smo doživeli, bili smo v ogromno novih krajih, spoznali smo ogromno novih ljudi, probali smo ogromno nove hrane, v glavnem veliko novega, kar zelo težko preneseš domov. Ne. Na srečo smo si veliko enih lepih spominov tudi ustvarjali tam in to so bili naši suvenirčki. Načeloma sem vedno rad prinesel domov oziroma dobil magnetek iz potovanja, tako da bi rekel, da ta nek sentiment prinašanja domov iz tujine mi je zelo ljub in prinašanje spominov, prinašanje idej za komade je pa še toliko bolj specialno in mislim, da smo vsi prvič v življenju doživeli nekaj tazga, se pravi toliko velike akumulacije nekih novih čustev izven doma, da se ta Suvenir pop zelo nekako lepo zlil z vso muziko, ki se na tem albumu pojavlja. Si sedaj kupil v vsakem kraju spominček oziroma ta magnetek na hladilnik? Absolutno. V vsakem kraju. Pa vedno ga kupim, 5 jih vedno kupim, ne, zase, za svoje, za babice, za tako. Ti, Kris, si vsakega koncertnega mesta prinesel kak spominek? Predvsem sem prinesel spominek, ampak v bistvu ne zaradi tega, ker sem jih kupoval, ampak ker smo od oboževalcev dobili ogromno enih spominkov, razne zapestnice, plišaste igračke, lokalne, recimo, ful nam radi nosijo bombone oziroma lokalne sladičke, ker vejo, da smo sladkosnedi, tako da razne te stvari sem domov vzel in to je tudi v bistvu del tega Suvenir popa, no? Sigurno. Pogovor smo pričeli s skladbo Muzika za deco, pa vaša glasba ni samo za deco. Ja, ne, mislim, ta skladba je pravzaprav nekako, bi rekel, nek tak igriv, šaljiv pristop do te naše muzike. V bistvu se deca tukaj nanašajo pravzaprav na vsakega, ki si upa biti otrok, ne samo na fizične otroke. Na koncu sicer slišimo ta prave otroke, ampak to je bolj zaradi, kaj bi rekel, zaradi nekega posebnega efekta, pa zaradi tega, ker nam izpolni srce, ko slišimo otroke pet, kar smo tudi veliko slišali na teh potovanjih, ker nam ljudje konstantno pošiljajo videe svojih otrok, nečakov, vnukov, razredov osnovnošolskih, vrtčevskih, kako pojejo, predvsem od Carpe Diem naprej se je to zelo veliko pojavljalo. Tako da ja, no, tale album in itak vsa muzika je pač za ljudi, ki si dovolijo pač biti, ki se dovolijo sprostiti, poslušati, razmišljati. Veliko nekih tem se dotikamo tlele, tako da je vredno slišati, se mi zdi. Šta bih ja, bo druga? Šta bih ja, to je bil prvi singel nekak, ki je nastal na našem popotovanju v London in je bil očitno zelo jasen odziv mentalnega na novo okolje, na občutek tega, da si prvič nekak tujec, tako da ja, en tak balkanski rock'n'roll melos. Šta bih ja u ovoj crnoj noći bez tebe radio? U ovom gradu nemam kuće ni adrese, u ovom gradu nemam niko koga znam, u ovom gradu svakakva se čuda dese, gužva, buka, haos, a ja sasvim sam. U ovom gradu mene žene strašno vole, kažu da sam tako sladak i drag. U ovom gradu ne mogu da mi odole, dok na oči mi pada mrak. A ja samo čekam i žudim za trenutkom kad će zvati, da ti kažem da za tobom plače, tuguje i pati. I treperi srce moje kad ti čuje glas, draga, šta bih ja u ovoj crnoj noći bez tebe radio? U ovom gradu ko da nigde nema kraja, 7 dana traje ko godina. U ovom gradu samo internet još spaja me sa licem kojeg volim ja.
A ja samo čekam i žudim za trenutkom kad ćeš zvati da ti kažem da za tobom plače, tuguje i pati i treperi srce moje kad ti čuje glas da još šta bih ja u ovoj crnoj noći bez tebe radio. Šta? Šta bih ja in Joker Out v oddaji Radioaktivno. Če sedaj pogledata na misijo Liverpool, kot bi jaz potegnil črto, bi rekel, da je bila zelo uspešna. Mislim, dvomim, da kdorkoli misli, da ni bila uspešna. Mi smo več kot zadovoljni s tem, kar smo odnesli od Eurovizije. Iz samega štarta je bil naš cilj dobiti občinstvo po tujini, predvsem pač v Evropi, in to nam je ratalo, tako da tudi karkoli je že bilo z rezultatom na Euroviziji, ni zares nič to ustavilo nas ali pa nekako ubilo našega duha takrat. Mi smo v bistvu takoj po Euroviziji, se mi zdi, da smo že 2 tedna kasneje leteli v Dublin na prve 2 koncerta v tujini, tako da smo imeli takrat toliko zagona in ta zagon nas še kar v bistvu zdaj le dalje pelje. In se mi zdi, da se tudi ta zagon čuti na začetku albuma v teh prvih par komadih. No. Bi lahko Bojan rekel, da ni nujno zmagati, da si potem uspešen, da je lahko samo Eurosong dobra promocija? Absolutno ne rabiš nujno zmagati, ne, za uspeh. Mi smo na svoj način zmagali, zato ker smo, tako kot je Kris rekel, dosegli svoj cilj. Se pravi, zmagaš takrat, ko dosežeš nek cilj. Težko bi se nam boljši scimali na koncu, no, če smo čist tako iskreni sami sabo. Zdaj, verjetno rezultat bi lahko bil boljši, lahko bi bil tudi slabši, ne. Konec koncev nismo bili zadnji, kar je tudi v redu. Ampak to, kar se je zgodilo pa ob tem, je pa pač nima vrednosti, no, je nemogoče ovrednotiti, ker marsikdo z veliko boljšim rezultatom ni uspel dobiti tega, kar smo dobili mi smo pa po to šli, tako da smo že na začetku, že med Eurovizijo sem pravzaprav jaz imel en segment, kjer sem tekmovalce spraševal, a bi rajš dosegli 21 ali pa 22 mesto, pa potem bili uspešni ali zmagali Eurovizijo, pa da je pač potem prepuščeno usodi. In večina jih je odgovorila, da bi rajš dosegli tisto mesto pri kraju, pa potem nadaljevali svojo glasbeno kariero. Bojan Prerok. Ja, mogoče je boljše slišati 5 points kot pa 12 points. Ne vem, če smo slišali niti 5 points, čisti iskreno. Mislim, da smo slišali 3 points v enem trenutku, ampak... Ne, 12 points od Srbov smo dobili, Srbi so bili edini, ki so nam dali 12 točk. Ampak tako bom rekel, naš zmagoslavni trenutek je bil polfinale, ko so nas poklicali naprej. Toliko so nas vlekli, ta zadnje so nas napovedali, res je bilo napeto, ampak zaradi tega je bil pa tudi užitek ob razglasitvi, da gremo naprej toliko boljši. In iskreno, zame je bil tisto ta glaven euforični trenutek na Euroviziji in ne rabim nič več od tega. Mislim, da tudi zato, ker ste bili tako preprosti, pa takšni kot ste. Ja, dejansko smo bili taki, kot smo. Mi smo razen mogoče malo bolj roza, kot ponovadi, če smo roko na srce. Načrtno? Pa ne vem, takrat, ko smo se začeli pogovarjati o stilu za Eurovizijo, je Damir Ponoreli, ki je naš dizajner bil za to, nekako si zamislil ta rajski vrt kot tematiko kostumov in se nam je vsem to zdelo zelo primerno, bilo nam je všeč, kar je začrtal in mislim, da je bilo primerno, da se je zelo dobro zlil komadom, zelo dobro se je zlil tudi z nami, z neko to sproščenostjo, dodali veliko temu, no, če bi prišli tja v resnici oblečeni, mogoče malo bolj resno, malo bolj zategnjeno, verjetno tudi naš nastop ne bi izgledal tako, kot je, hitro te lahko pol potegne tudi v neželjeno preresnost. Tako da mislim, da je bila zelo dobra poteza to, da smo šli v odprte, sproščene, vesele barve, kar je dodajalo vsemu skupaj eno lahkotnost. Naslednja bo verjetno do sedaj vaša največja uspešnica, Carpe Diem. Ja, Carpe Diem. Tle, po mojem, da sploh ne rabim zgubljati veliko besed. To je pač pesem, s katero se je ta album začel, brez katere ta album ne bi bil mogoč. In kolikor mogoče se kdaj zakremžim, ko jo slišim, ker sem jo že tokrat slišal, sem vesel, da je na albumu. Mi bomo celo noč plesali, ljubili se in se igrali.
več ne bo. Vedno imam besed, ta nagled pod nogami ške, mi pa bežimo s prepiha. 810 000 let moraš delat le, da duša malo zadiha. Ti loviš, če preživiš, ti ničesar ne dobiš. Si tega res želiš? Igra sovraštva je za vas. Hvala lepa, ne računajte na nas. Na nas. Mi bomo celo noč plesali, ljubili se in se igrali, kot da nas jutri več ne bo. Ne bomo šteli ur do zore, preskakovali bomo gore, da nas objame ne bo. Odplaknil vas pobliž, da ne bi kradel magije. Splesiš, tema bo prižgala žar v očeh. Igra sovraštva je za vas. Hvala lepa, ne računajte na nas. Še bolj na glas. Mi bomo celo noč plesali, ljubili se in se igrali, kot da nas jutri več ne bo. Ne bomo šteli ur do zore, preskakovali bomo gore, sprejeli, da smo večni samo in srečni samo, ko objema nas ne bo. Vso noč do jutra smo plesali, ljubili se in se igrali, živeli, kot da jutri nas mogoče več ne bo. Souvenir pop skupine Joker Out v oddaji Radioaktivno sta Kris in Bojan. Sedaj, ko je Eurosonga konec, kar nekaj poznanstev pa ste si vseeno nabrali v tem času, oziroma ogromno poznanstev. Ogromno poznanstev. Jaz si pravzaprav kot največjo, bi rekel tako, najbolj srce zapolnjujočo stvar jemljem to, da se je nam v tem letu in pol na turnejah pridružili na odru ogromno izvajalcev, ki smo jih spoznali na Euroviziji, in skoraj da si upam trditi, da se to nikoli prej ni dogajalo, da bi se izvajalci med sabo tako po Eurosongu družili sploh na odrih. Tako da to, da je nam uspel res praktično vsako državo, kamor smo prišli na oder zraven dobiti še izvajalca iz te države, s katerim smo bili tisto leto na Eurosongu, in odigrati njegov komad je bilo noro, no. In za nas, in za občinstvo. Tako, zelo lepa prijateljstva smo spletali, no. In se tudi redno slišimo in mislim, da prav vsakič, ko gremo v države, kjer nekoga zdaj imamo, se tudi kontaktiramo in se vidimo. Po kakšnih ključev pa izbirate glasbenike, s katerimi sodelujete? Sej zares zelo malo smo sodelovali v tem smislu z glasbeniki, kar smo sodelovali bilo na odru, in za oder pa sicer velja, da neka ta prvinska prijateljska energija mora obstajati, nekako te more ta izvajalec, s katerim želi sodelovati, dovolj glasbeno intrigirati, umetniško intrigirati, da želiš z njim nekaj skupaj novega narediti. Pa tudi, če je to samo en nastop že obstoječega komada na odru pred občinstvom. In iskreno se je na Euroviziji skazalo, da je v bistvu ful enih ljudi, s katerimi smo želeli si tako izkušnjo deliti. Predvsem so pa bili to mogoče te, ki so se največkrat pojavljali z nami, kot so recimo Karja, Gustav, belgijski predstavnik lanski. Marsikdo se še najde, no, ampak te so mi zdaj na pamet padli. Bojan, finsko že kaj govoriš? Zelo malo. Bi rekel ej, to je ne po finsko. Čeprav pa se je veliko govorilo o tvojem sodelovanju oziroma prijateljstvom s finskim predstavnikom takrat na Eurosongom. Ja, to je bilo kar zelo, zelo odmevno, ne bi človek rekel, da take viralnosti nisem prej nikoli v življenju doživel. Bilo je zanimivo, zagotovo je bilo to zanimivo za spremljati, ker sva kar, bi rekel, ponujala velikega materiala. Ampak ne vem, Jere z Jeretom so se res
vrhunsko ujela in res sem ga letos tudi zelo veliko videl, ne? Bil sem velikrat na Finskem, celo na počitnice sva šla zdaj pred kratkim skupaj, tako da to je pa res tako lepo prijateljstvo, ki se ti pa redko zgodi po mojem po srednji šoli. No. Moram pa izpostaviti še eno sodelovanje, ki pa sicer ni z Eurosonga, to pa je sodelovanje z Elvisom Costellom ter odličen duet. Ja, to je pa ta bolj nepričakovano sodelovanje, ki je prišlo iz vse te zgodbe ven, ki pa v bistvu ni zares sploh vezano na Eurovizijo. Mi smo Elvisa seveda že odprej poznali in ga do neke mere tudi idolizirali. Potem pa se je izkazalo, da je od našega bivšega basista Martina Boter, ki je Anglež iz Liverpoola, zelo dober prijatelj Elvisa in da mu je že v preteklosti, ko smo izdajali našo glasbo čisto na začetku kariere, mu je to kazal in v bistvu nekako pripravljal teren za to zadevo, za to sodelovanje in potem po izidu Demoni albuma, na katerem je bil pač seveda novi Valgor, je Elvis poslušal tisto in sam od sebe nekako iniciiral, da je to njemu zelo lep komad in da bi on probal angleško verzijo tega narediti, oziroma angleško verzijo tega napisati. In potem, ko je napisal to angleško verzijo, je toliko noter padel, da je hotel v bistvu posneti to verzijo z nami in pa se je tako zgodil New Wave. No, tudi videl sem posnetek, ko z njim živo zapojete, mislim, da v Oslu. Ja, to je bilo pa še češnica na vrhu te res neverjetne zgodbe, no, tako rekel. Mi smo imeli lani septembra turo po nordijskih državah in slučajno je naneslo tako, da en dan pred našim nastopom v Oslu imel Elvis svoj solo nastop v Oslovski operi, ki je res krasna stavba, se mi zdi, da lih na novo postavljena, ja, precej nova, in smo pač napisali, da bi če ne drugega prišli pogledati in je on takoj odvrnil, ne boste prišli pogledati, vi boste prišli nastopati. Tako da smo kar naenkrat se v 2 urah od tega, da smo zvedeli, da je on tam, znašel na tonski na odru v Oslovski operi. Jaz sem igral njegovo akustično kitaro, neka Martin akustična, pred drugo svetovno vojno. Jaz pač iskreno mi je bilo kar slabo, sem se počutil, da držim tako kitaro v roki, ampak je bilo pa ta prav moment, za kaj tazga se zgoditi. Ne. Stefani, kdo je to, Bojan? Stefani, to je muza. To je, vsak bo našel svojo Stefani, jaz mislim, v zgodbi. To je, kako bi človek rekel, jaz sem ta komad nekako doživljal kot ljubezen svojega življenja, ki sem jo spoznal in izgubil v isti noči. Ne. Her name is Stephanie. She lives about 1,000 miles away from me. It took her about a second to smile, 1,000 freckles to set me free. Oh, how cliché. A stranger city, a random party, rainy Saturday. I was down in drinks to drown the sorrow, just to run away. And then a lightning strike just fills the place, a reflection of a familiar face I only saw before with my eyes closed. And I guess I knew right from the start it was either a stroke or a racing heart, that I just met my missing part. Her name is Stephanie. I couldn't get enough of her, she couldn't get enough of me. But in the back room of the pub, her friend was throwing up. She had to leave. The morning came. I texted her, she texted back a photo of a plane. Now I'm down in drinks to drown tomorrow and living yesterday. When a lightning strike just filled the place, a reflection of a familiar face I only saw before with my eyes closed. And I guess I knew right from the start it was either a stroke or a racing heart. I just met my missing part. Love and good for people like me. I love and good for people like me.
Stefan iz skupine Joker Out. Kako pa vas poslušalstvo sprejema po evropskih odrih? Glede na to, da večina ne govori slovenskega jezika, vi pa pojete v slovenščini, srbščine, angleščine. Ja, precej neverjetno se zdi to. Vsakič znova, ko stopa na oder in ljudje pojejo v, zdaj bom rekel, popolni slovenščini, zato ker ko je masa ljudi, ki poje skupaj, se te mikro nepravilnosti izgubijo in dejansko pa zveni, da pojejo v popolni slovenščini, kar te včasih lahko nekoliko zmede, ker si pač res nekje, kjer nihče ne govori načeloma besede slovensko, imaš pa feeling, da si pač doma. Tako da odzivajo se krasno. Jaz mislim, da je še celo specifika tega, da pač glede na to, da ne govorijo slovensko, so ogromno časa pač posvetili temu, da so se tekste res naučili na pamet. Ob tem so jih šli seveda prevajati in se učiti tudi njihove pomene in dejansko čakajo na ta koncert, da bojo lahko končno izlili sebe vso to znanje, ki so ga nabrali skozi čas. In je prav tak neverjeten izliv energije. Zelo je glasno, zelo je intenzivno. Tak občutek je, ko smo po covidu vsi začeli kar naenkrat ven hoditi pa na vse možne koncerte, ker sta duša in telo zahtevala, da se končno sprostimo. Tak občutek je na koncertih. Kada so bili vsi zaprti v neko kletko in so prišli in sam izbruhali sebe tisto. Nenazadnje ste na koncertih tudi merili hrup, sicer je bilo najglasnejše potem v Stožicah. Ja, merili smo hrup za pesem Sunny Side of London, kjer je pač v refrenu ta del, kjer se publika zadere. Se nam je zdelo v redu, da vzamemo merilec glasnosti in z njim po Evropi merimo glasnost publik. In dejansko smo v večjih primerih prišli čez tisto mejo, bi rekel, varne glasnosti, kjer sem pol dejansko že publiki rekel, da med tem, ko se derejo, ne si zamašijo ušesa, ker je to toliko glasno, to je šlo, ne vem, čez 120 decibelov, koliko je bilo 130. Tako da ja, zanimiv projekt, ki je bil. Ali vam je v vseh teh jezikih, ki jih imate sedaj na repertoarju, izziv še katerem? Pesem v katerem drugem, tretjem, četrtem? Ja, saj smo se dosti poigravali z idejo, da bi bil še kakšen nek X tuji jezik gor, kakšen romanski, predvsem španščina, vem, da gre bojčejo, ampak to je res taka stvar, ki bi bila bolj nek enkratni eksperiment, kot kar nek reden ustvarjalni kanal. Tokrat nam ni uspel, toliko smo bili zatopljeni v teh 10 komadov, ki se najdejo na tem albumu in v jezikih, v katerih so pač nastali, da nismo najdeli časa za še kaj drugega, ampak mogoče na neki točki še pride kaj čisto X. Sedaj, ko je toliko koncertov za vami, je ob tem trpelo ustvarjanje? Ja, je. Predvsem zaradi tega, ker je bilo toliko malo časa med koncerti in ustvarjanjem. Mi smo res takoj po koncertih šli v studio oziroma v prostor za vaje kreirati glasbo in potem takoj nazaj na turnejo in tako se je obračalo zdaj celo leto in pol. Jaz mislim, da bi daleč od tega, da kdorkoli od nas misli, da zdaj slab album od sebe dajemo ali pa tako, ampak verjetno bi več materijala nastal, če bi si več časa vzeli za to, da bi ustvarjali. Pa mogoče bi se vseeno odločili, da pač 10 komadov pristane na albumu, ampak tako kot je bilo, se mi zdi, da smo res izcimali maksimum, kar se tiče nove glasbe iz teh leta pa pol, ki nam jih je dovolil tour scheduling. Bojan, je potem čas, da si v miru sedeš pa ustvarjaš ali kakšna ideja nastane kar nekje mimo grede na avtobusu, kombiju? Načeloma zgodbe se odvijajo vzporedno z vsem dogajanjem, ne bi rekel, da se jih aktivno uteleša že v tem času, ampak ja, šele ko se pa lahko malo odmakneš od koncerta, se načeloma začne potem udejanjanje tega, kar se ti v glavi pač poraja. In bo pa sal imeti nekaj prostega časa, naslednje leto, začetkom leta, ko se končajo te novoletni koncerti in preden se začne potem verjetno že naslednja marčevska oziroma aprilska tura. Je kreativni proces sedaj enak, kot je bil prej ali se spremenil? Pa kaj pa vem, načeloma konstantno nastajajo neke nove verzije, neki konglomerati tudi ustvarjanja. Na tem albumu smo veliko skakali tudi z inštrumenta na inštrument, tako da je bilo vse skupaj nekoliko bolj podobno enemu laboratoriju ali pa peskovniku, kjer se pač menjajo formule in igrače in tako naprej. Ne vem, zasedba je enaka, producent je enak, tako da načeloma tako zelo močnega odstopanja ni. Razen pač tega, da smo dejansko malo opustili ta rigiden sistem inštrumenta, ki ga igraš. Recimo Jan je zelo veliko posegal po klaviaturah različnih vrst. Tudi Nace se je nekoliko
časa bolj posvečal, bi rekel, nekako sintetiziranem basu oziroma že sami produkciji, potem postprodukciji na računalniku in tako naprej. No, pač veliko se je skakalo. Naslednja bo Ako toga više neće biti. Ja, to je v bistvu komad, ki je mene kar iznenadil. S končno verzijo sem presenetil me zelo. S končno verzijo sem zelo, zelo zadovoljen in mislim, da je definitivno eden izmed boljših komadov na albumu. Prošlo je već 9 dana, još se nisi vratila. Ja ću da sačekam još malo, možda mesec, možda 2, pa da otvoriš vrata ko da ništa nije bilo. I da te klasično pitam kakav ti je bio dan, da se gubimo u malim pričama. Šta ćemo za ručak, imamo li neki plan, da li se izlazi večeras ili se sudimo na stan. Da se grlimo i ljubimo, grlimo i ljubimo i da si šapćemo, da se volimo i da se sprdamo i smejemo dok si noge grejemo. Ako toga više neće biti, ljubav je najobičnija laž. Ako toga više neće biti, ako me stvarno ostavljaš, bez da me jednom pogledaš i da mi jedan razlog daš. Prošlo je već mesec dana i još te nema tu. Više manje slabo spavam, da ne zakasnim u snu. Kako otvaraš vrata ko da ništa nije bilo. I da te klasično pitam kakav ti je bio dan, i da se smejemo svim malim pričama. Šta ćemo za ručak, imamo li neki plan, da se izlazi večeras ili se sudimo na stan. Da se grlimo i ljubimo i grlimo i ljubimo i da si kažemo da se volimo i da se sprdamo i smejemo dok si noge grejemo. Ako toga više neće biti, ljubav je najobičnija laž. Ako toga više neće biti, ako me stvarno ostavljaš, bez da me jednom pogledaš i da mi jedan razlog daš. Mene nema, znam da znaš. Prošla je godina dana, ako toga više neće biti, ljubav je najobičnija laž. Ako toga više neće biti, ako me stvarno ostavljaš, bez da me jednom pogledaš i da mi jedan razlog daš. Mene nema, znam da znaš. Znam da znaš. Souvenir Pop je album skupine Joker Out, popolnoma sveži, ki ga danes predstavljamo v oddaji Radioaktivno. Bojan, besedila slovenska, angleška, srbska. Kako se odločiš, kateri tekst v katerem jeziku? Ne odločam se, komadi ponavadi nastanejo v enem jeziku in mi je najbolj ljubo, če
ostanejo v tistem jeziku, v katerem so nastali. Zaradi tega, ker ponavadi se zgodba začne pač z glasbo nekako pisati, oziroma pač glasba spodbudi nek miselni proces, ki prebudi neko zgodbo, in potem prirejanje tega ponavadi, vsaj meni, najbolj iskrena zadeva na tem svetu, ne. Tako da muzika diktira jezik, bi pa rekel, da je to, da je več jezikov na albumu res odraz tega, da pač smo v tem enem letu in pol zelo veliko razmišljal v teh 3 jezikih, ne samo bil v stiku z njimi, ampak ko preživiš dalj časa v stiku z jezikom, začneš tudi razmišljati o tem jeziku. In tako bi rekel, da je razporeditev komadov na albumu tudi zelo zdrava razporeditev tega, kako je miselni proces potekal v tem času. Snemate doma ali v tujine? Ja, polno. Za ta album polovico smo ga posneli v Hamburgu, v Clouds Hill Studio, kjer smo tudi Carpe Diem snemali že 2 leti nazaj. Drugo polovico, pa to ne pomeni zdaj, da smo pol komadov tam naredili pa pol tle, ampak da smo recimo 75% ogrodij postavili tam, ostalo pa tle sfiniširali v Ljubljani, ker nam je tam zmanjkalo časa. 10 pesmi je na albumu. 10 pesmi, ja, že tretji album z 10 pesmimi, to je nekako v naši glavi minimum za album, očitno. Vem, da imamo vsi željo nekoč dati od sebe album, ki ima več kot 10 pesmi, ampak zato rabimo več časa in več kreativnega oddiha, sigurno. Na naslovnici albuma ste vi v postelji. Bojan, ti si obrnil na napačno smer. Ja, ta slika je nastala mislim, da na jutro finala, oziroma na jutro finala Eurovizije, ko smo snemali en promocijski video in že takrat je nekako dajala od sebe energijo, klicala je nekako potem, jaz se spomnim, da smo že takrat to sliko gledali in da smo rekli pismo. To nekako zgleda kot to, kar bi ta album lahko enkrat bil in se mi zdi, da zelo dober zaobjame, tako kot ime Souvenir Pop, tudi ta slika zelo dober zaobjame dejstvo, da smo pač 1 leto in pol skupaj živeli, no. In da smo bili prvič nekako stisnjeni v majhen prostor. Prvič ni mogel vsak imeti svoje cone udobja, ampak smo si delili cono udobja. Prvič smo se mogli zares prilagajati in ja, zelo iskrena je ta slika, no. Ta slika je pač nastala spontano, ni nastala sploh kot planiran fotoshooting ali pa karkoli podobnega in iz tega razloga se mi tudi zdi, da je primerna za ta album. Kris, zgleda tako, kot da bi bili na znamki. Ja, vse, zaradi tega, ker smo na znamki. Ta album si mi predstavljamo in tudi od poslušalcev bi si želeli, da si predstavljajo kot naša pošiljka iz tujine. To je naše sporočilo iz tujine domov, nekako. To je naš dnevnik, naše notranje misli, ki pač niso na očem javnosti bile večino časa in da v bistvu en tak check-up, glejte, to se z nami dogaja, tukaj smo, poslušajte. Ne nazadnje pa, če je dobro pogledaš žig, potem se vidi, odkot prihajate. Ja, mislim, siguren. Jaz mislim, da cela fotka ponazarja, odkot prihajamo, ker je cel album je v bistvu nekako tudi prepleten s to idejo domotožja in z občutkom pripadnosti našim prostorom in zaradi tega smo tudi vizualno, se nam je zdelo primerno, da bi to nekako odražal album cover. Ko da ta kura na žigo nekam teče. Aha, ta kura je pa v resnici naš logotip, ki se ga pa za voljo tega, da izgleda kot štempilka, zelo, zelo distorzirali in dejansko se lahko takole na hiter zamenja za našo slovensko kuro, ne. Tako da je v resnici taka dvojna zmaga tega logotipa. 2 v enem. Točno to, 2 muhi na en žig. Bluza bo naslednja. Skladba, ki je išla kot recimo da 3. singel z tega albuma. 4. singel tega albuma. In moram reči, da sem prvič doživel zdaj, da neke starejše skupine ljudi pošiljajo posnetke iz raznih nekih porok pa krstov pa afterpartijev, kjer namesto cesarice na koncu bluza pojejo, tako zanimiv komad. Tako da ja, ta je očitno pozno večerski oziroma zgodnje jutranji. Stolico primakni, ruku mi dotakni, nočasti si moja muza, ja v ritmu tvoga bluza čuda, plešem bez prestanka, soba nam je mala, jako pijana budala,
a ni čaše nisam popio. Ja mislim da sam se zaljubio u tebe. Baš ja koji nisam verovao da za nekim bit ću lud. Za tebe, kao u pesmama i filmovima ljubavnim, sadit ću svud. Samo se okreni, baci pogled prema meni, preći će tišina sama kilometre među nama, dok jednom srce otkuca, soba nam je mala, jako pijana budala, a ni čaše nisam popio. Ja mislim da sam se zaljubio u tebe. Baš ja koji nisam verovao da za nekim bit ću lud. Za tebe, kao u pesmama i filmovima ljubavnim, sadit ću svud. Ne palite još svetla, još samo jedan tren, da se nagledam lepote te. Ne palite još svetla, ne prizivajte dan, spasite me, smislite neki plan. Ako svane sunce, ostaću sam. Joker Out, Kris in Bojan z mano vdaje Radioaktivno Suvenir Pop je album, ki ga predstavljamo. 22. novembra pričnete tudi s promocijsko turnejo. Ja, 22. novembra se podamo spet na koncertne odre in sicer v našo domačo cvetličarno. Veliko smo razmišljali o tem, ker zdaj eno 10 mesecev ni bilo zares veliko prisotnih v Sloveniji in smo razmišljali, kaj bi bil najbolj efektiven način za nas osebno in za naše oboževalce, da se vrnemo na koncertne odre, na domač teren. In pač seveda smo razmišljali o vsem možnem, ampak na koncu smo prišli do tega, da res uživamo v malo manjših koncertih in da v bistvu prvi album, ki smo ga predstavljali, se pravi Umazane misli, smo predstavljali v Cvetličarni, ki je res bil takrat nek zgodovinski dosežek za nas in v bistvu še vedno se zelo z lepim spominom spominjamo tega dogodka. Tako da smo želeli to nekako za tretji album tudi rekreirati in smo se odločili za ravno tako 2 datuma v ljubljanski Cvetličarni za predstavitev tretjega albuma. Potem še druge prestolnice na Balkanu, pa 6. decembra še Maribor. Ja, v bistvu se podajamo na to neko regionalno turnejo po več ali manj po državah bivše Jugoslavije. Po 2-kratni Cvetličarni se podajamo v Novi Sad in Beograd, potem gremo v Skopje in pa jako, kar ste že rekel, Maribor in pa na koncu še Dunaj. Bojan, prej pa si že omenil, da spomladi ponovno po Evropi. Ja, najverjetneje, ne. Tak je bil plan, ko smo se nazadnje pogovarjali s svojim booking agentom. Naslednje poletje upamo na čim več festivalskih koncertov, ki se pač odvijajo poleti. Potem bomo pa čas okoli tega prilagodili spet nekim svojim lastnim turnejam. Jaz predvidevam, da se bomo marca oziroma aprila zagotovo odpravili vsaj v nekaj držav po Evropi. Ko se pa poletje konča, pa verjetno obstajata 2 scenarija. En je, da oddelamo še države po Evropi, ki niso bile, se pravi, v ne prvem tem ciklu, ne v festivalskem ciklu. Zagotovo bomo pa tudi
več časa, kot smo ga letos preživeli v Sloveniji. Se pravi na slovenskih koncertnih odrih. Je kaj povpraševanje tudi izven Evrope? Ja, imeli smo povpraševanje izven Evrope, 2-krat smo bili povabljeni na turnejo po Avstraliji, ki bi vključevala, mislim, da 3 ali 4 datume, enotedenska turneja. Nažalost se takrat za to nismo odločili, ker je bilo praktično časovno neskladno z ustvarjanjem albuma in pa z ostalimi koncerti. Mogoče, če bo naslednje leto še vedno zanimanje, pa nam bo urnik to lepše dopuščal, mogoče naslednje leto odletimo do Avstralije, to bi bilo zelo lepo. Imeli smo bukiran koncert v New Yorku, ki ga pa tudi nismo mogli takrat izvesti, ker se je pač vse skupaj zgodilo prehitro, da bi lahko dobili delovne vize, ne? Tako da smo mogli tudi tisto spustiti, ampak nikoli ne vemo, prihodnost pa mogoče kaj odprtega za nas. Lips bo naslednja? Lips, ustnice, ja, to je pa mogoče, da bi rekel najbolj drugačen komad na albumu, najbolj komad zase, pravzaprav deluje že skoraj kot en tak filmski trailer, glasba za filmski trailer, tak dramatičen, temačen komad z nekoliko drugačnim zvokom. Joker Out, Kris in Bojan z mano. Kako ste si v Joker Out natis umetno inteligenco? Jaz iskreno dvomim, da kdorkoli od nas dejansko zares uporablja umetno inteligenco. Jaz sem mogoče kdaj uporabil, ko je bilo treba kaj prevesti, ampak to zdaj, če danes, kot jaz vem, če samo Google Translate vržeš neko besedilo, ti ga je že umetna inteligenca prevede, ampak to je pa to, kar se tega tiče. Po mojem, da se vsi malo izogibamo temu, ker
zares ne razumemo tega, niti ne želimo preveč, da bi to preveč našega življenja in pa predvsem umetniškega ustvarjanja prevzemalo. Ja, jaz bom sam potrdil, kar je Kris rekel. Ne utelešamo preveč ljudi, ki bi se z umetno inteligenco preveč igrali. Zaenkrat se mi zdi, da tudi nam ne prinese v kreativnem smislu nič uporabnega. Kar se tiče pa uporabe v privat življenju, me pa bolj straši, kakor razveseljuje, tako da se izogibam v čim širšem loku. Jaz si pri pripravi intervjuja pomagam z umetno inteligenco in običajno mi ven vrže tudi odgovor na vprašanje, katere so najpopularnejše skladbe določenega izvajalca. Kaj mislite, katerih 5 skladb je vrgla ven pri vas? Verjetno jaz bi rekel Carpe Diem, Umazane misli, Gola, Vse, kar vem, pa še neki, mogoče Demoni. Še Krisa vprašal. Ja, siguren Carpe Diem, siguren Umazane misli, jaz bi tudi skoraj ziher rekel Demoni, pa se mi tle malo ustal. Morda, Katrina mogoče še pride tukaj upoštev, pa Novi val. Microsoftov Copilot je vrgel naslednje: Carpe Diem, Demoni, Umazane misli, Sunny Side of London pa Plastika. Razumem vse razen Sunny Side of London. Tudi jaz. Mogoče pa v keyword London ujel še vse Google searche z Londonom in je tako milijarda poslušan. Ne vem, jaz bi se tudi verjetno pol strinjal. Ja, dejansko to so komadi, ki na koncertu najbolj, Plastiko sem čisto pozabil. Ta Sunny Side of London je pa malo, bi rekel, da umetna neinteligenca. Ja, se veš, dosti krat zgreši. Tudi če vprašam, kateri so člani določenega benda, navede popolnoma napačne. A res? No, evo, dobro, sej. Za nekaj časa verjetno se še ni za 100% zanašati na to, ne? Naslednja bo Mesto duhov. To je v bistvu komad, ki je tudi nastal v Londonu in je bil primarno kar nekaj časa v angleščini. Potem pa smo se odločili, da bi ga pa vseeno raje imeli v slovenskem jeziku in je tako nastala pesem o občutku odtujenosti ob vrnitvi domov. Jaz bi tle vskočil. To v bistvu ni pesem o odtujenosti, ob vrnitvi domov, ampak je bolj občutek o zelo jasnem, pa meni prvič vidnem pesimizmu, ko sem se vrnil domov. Se pravi, da se je klima popolnoma spremenila, da se vedno bolj govori o realnosti in bližanju neke vojne. Mladi ljudje zelo odkrito in jasno kažejo tak nek strah, nelagodje in to je v bistvu edini in tudi prvi popolnoma pesimističen komad, ki sem ga kadarkoli napisal. Ker se mi zdi, da dejansko pač je treba enkrat v komad dati nekak občutek točno tako, kot je. Se pravi, ni vedno, ne počutimo se vedno, kakor da bo Novi val uspel zaplavati, ampak včasih imaš pač občutek, da bo šlo vse v pip. In to je ta komad. Vidim, da si se kar samo cenzuriral. Ja, samo cenzuriral sem se za vsak slučaj. Jaz te ne bi. No, evo, pa še dobro, da sem se. Še svojega praga nisem spoznal. Tukaj po ulicah nekaj straši, noben več ne sanja, noben več ne spi. Mimo me letijo sami žalostni ljudje, nazaj v nostalgijo včerajšnjega dne. Pod nogami se trese, zapihal je veter, da vse nas odnese. Pa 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 pa, pa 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 pa, res je bilo lepo. Pa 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 pa, pa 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 pa, zdaj pa več ne bo.
Divjal je veter, da vse nas odnese. Pa, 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 res je bilo lepo. Pa, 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 zdaj pa več ne bo. Pa, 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 res je bilo lepo. Pa, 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 kratko in sladko. Pa, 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 res je bilo lepo. Pa, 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 zdaj pa več ne bo. Joker Out, Souvenir Pop album, Kris in Bojan z mano. Kako danes gledate na slovensko glasbeno sceno s toliko mednarodnimi izkušnjami, kje smo v primerjavi z drugimi državami? Imamo pravzaprav, bi rekel, da najbolj cvetočo live glasbeno sceno mogoče na svetu. Pismo. S komerkoli smo se pogovarjali iz tujine, iz katerekoli države in mu povedali, da v Sloveniji v praktično vsaki vasi vsak teden obstaja koncert na profesionalnem odru, s profesionalno osvetljavo, z zvočenjem, z varnostno službo, z backstageom in tako dalje, niso mogli verjeti. Niso mogli verjeti, da pač v tako majhni državi človek lahko konstantno nastopa. Ne? Mi, ko smo njim povedali, da smo imeli po 30-40 koncertov po celi Sloveniji, to je znanstvena fantastika. Ljudje imajo po 4-5 koncertov, pa še to konstantno v enakih prostorih za dogodke, ki se samo vrtijo. Tako da ne, to je čisti luksus pri nas in sem zelo vesel, ker imamo ogromen kvalitetnih izvajalcev, novih mladih izvajalcev, ogromno bendov, solo izvajalcev. Tako da jaz bi rekel, da imamo fenomenalno glasbeno sceno. Definitivno se strinjam z vsem, kar je Bojan rekel. Jaz mislim, da je mogoče samo to, da dodam, kaj je nekako potrditev tega, kar je Bojan rekel, te kvalitete slovenske glasbene scene, ne samo na slovenski ravni, ampak tudi na mednarodni, je to, da potem, ko smo mi dobili fane iz tujine, so tudi marsikateri drugi slovenski mladi izvajalci, opažam, da dobili fane iz tujine, in to pomeni, da se je ta nek slovenski kulturni vpliv, ne samo naš, ampak širši glasbeni preliv v tujino, in v bistvu to mi je zelo spodbudno in tudi vidim, da od zadnjem letu pa pol tudi veliko več naših vrstnikov glasbenih razmišlja o tem, da bi sami probali priti vsaj na področje bivše Jugoslavije, če ne še širše po Evropi. No. To je odličen zagon in tudi odlična potrditev strani zunanjega sveta. Umetna inteligenca mi tudi odgovorila na vprašanje, kateri bendi so vam najbolj podobne. Kaj mislite? Svetovni. Ja, dejansko vem vrgo evropske in slovenske, da malo zožimo. Ja, pa bi pa jaz rekel, kakšen Siddharta, da se je mogoče našel na seznamu, Arctic Monkeys. To je pa Bigfoot Mama, ne vem, če je dal od slovenskih. Razen, če nam je dal tako čist neki, kakšne... Maroon 5. Nam je dal Selena Gomez, pa... Ne, tako nizko pa ni šlo. Enrique Iglesias. Ne vem, koga pa dal? Ja, dobro vprašanje, koliko je dejansko... Ampak tako bom rekel, jaz vem, da recimo, ko daš na Spotify, imaš od spodaj, ko enega izvajalca gledaš, je en segment, ki piše kao oboževalci so tudi poslušali in se pokaže ikonce raznih izvajalcev in od Spotify algoritmi pri nas ali pri katerem koli drugem slovenskem izvajalcu zaznajo, če je slovenski izvajalec, ga bojo od spodaj vrgli. Se pravi, prve dva bosta nekako smiselna, ne vem, kakšni Murphy se bojo pojavili pri nas, pa Bigfoot ali pa Siddharta, pa začeli metati Modrijane, Dejan Vunjak, vse to. Zaradi tega, ker pač on to vse skonglomerira, pač to je Slovenija, to je 2 milijona ljudi poslušali, to nima veze, je to zdaj neka državna meja, to je pač isti okus in to zdaj lahko poslušaš. Tako da jaz ne bi bil presenečen, če se najdejo tudi takšni izvajalci na AI seznamu. 5 se jih je našlo, in sicer LPS, potem Sudden Lights iz Latvije, Siddharta, Murphy, pa Butch Cassidy iz Srbije. Dober, lep nabor. Sudden Lights smo se videli, ko smo igrali v Latviji, so prišli na naš koncert. Z LPS smo se itak večkrat videli, tudi bili so nam predskupina na Češkem in vrhunsko oddelali koncert, so tudi pač publika se je zelo dobro odzivala tudi na njihov nastop. Siddharta, je bila nekako jasna, Murphy
ne vem sicer, koliko smo si podobni, ampak evo, recimo imamo istega producenta, tako da mogoče je AI zaznal nekaj, kar se na tej podlagi tiče. Kdo je bil pa zadnji? Aha, Butch Cassidy. Butch Cassidy sta pa naša dobra kolega. Ne vem sicer, koliko smo si podobni, ampak absolutno nam je pa zelo ljuba njuna muzika, tako da, evo. Je mogel zaznati, da igrata v našem videospotu, ta zadnjem. Predzadnja bo Sonce. Ja, Sonce je skladba, ki je nastala zelo kot nekako moja direktna reakcija na trenutno dogajanje v Palestini. Na prvi pogled oziroma na prvo poslušanje bi mogoče lahko nekdo mislil, da je ljubezenska pesem, ampak ni. Dejansko je zgodba sina, ki govori svoji materi po smrti. Jan je naredil krasen aranžma na klavirju, tako da je pravzaprav skladba taka, bi rekel, zelo specifična skladba, izključno klavir in vokal, težka za poslušanje, nima ponavljajočega refrena, zares bolj pride in gre kot ena zgodba, kakor pesem, tudi po strukturi. Izgubil sem vse, čemur ti si rekla sonce. Ko pade zadnja kaplja, mene več ne bo. Pazi na korak, da prehitro ti ne mine. Ko zajemaš zrak, dihaj še spomine. Učila si me, da sem vse, pa očitno vreden nič. Tudi brez mene se vrti naprej, preliva kri v kič. Mogoče pa nisva dovolj glasno jokala. Mogoče pa ni dovolj jasno bilo, kako sva se bala. Mogoče so najine solze odveč, za ceno udobja vsi kriki preveč. Mogoče le naju bolelo bo, da ni naju več. Kris in Bojan, za konec tega pogovora, več informacij o vas na spletu, seveda na vseh družabnih kanalih, družabnih omrežjih. Ja, danes je itak toliko informacij o vseh ljudeh, sploh pa o ljudeh, ki smo malo več izpostavljeni na internetu, čisto preveč, tako da če želite vedeti, kje sem se rodil, koliko sem star in to vse lahko najdete na Wikipediji. Ampak drugače, če pa hočete bolj resne stvari spremljati, kot kje so naši koncerti, kdaj nova muzika izide, kje se da kupiti kakšen kos oblačila ali pa CD. To se vse da najdete na naši spletni strani www.jokeroutband.com. Drugače pa trenutno tudi uporabljamo čisto novo platformo, ki se imenuje OpenStage za naše največje, najbolj zagrete fane. To je v bistvu platforma, kjer se prijaviš s svojim e-mailom ali pa telefonsko številko in pa z mestom, v katerem živiš oziroma v katerega hodiš na koncerte. In v zameno za te podatke mi ponujamo zelo
posebne, recimo ekskluzivna predposlušanja, možnost kupiti karte, preden so na voljo javnosti, razne zanimive stvari, hkrati pa nam oboževalci s tem pomagajo pokazati, kje po Evropi so in kje se nam splača delati koncerte. Album izhaja samo v digitalni ali tudi fizični obliki? Album izhaja seveda tudi v fizični obliki, sicer za izid vinila bo treba počakati nekaj časa, ker je v današnjih časih dejansko tiskanje vinila bolj luksus kot neka utečena stalnica in je pač treba na tisk resnično dolg časa čakati. CD-ji pa pridejo, hitreje kot vinili. Tako da bo za fene tudi nekaj zaprijeti v roko. Absolutno. Lepo je držati glasbo tudi v roki. Album je še čisto svež, turneja sledi, kot smo rekli. Bo potem kaj počitka ali nič? Bo. In vsi smo zelo hvaležni, da bo. Januarja in februarja imamo kolektivni dopust. Del benda gre celo skupaj nekam na dopust za nekaj časa. Pa upam, da bomo takrat lahko dejansko res odklopili, kot se zagre. Ker tudi zdaj v letu in pol od Eurovizije do zdaj smo imeli čas iti na dopust, krajši, tedenski, dvotedenski, ampak nikoli pa za res časa odklopiti možganov, kar je v bistvu tisto, kar najbolj potrebujemo in res upamo, da to pride. Januarja in februarja. Je težko odklopiti od glasbe? Ja, praktično nemogoče je bilo odklopiti glasbo. Tudi zdaj, ko sta se nam zgodila neka dva krajša, bi rekel, premora za dopust. To dejansko ni bil dopust v pravem pomenu besede, ker se je album zaključeval in se je cele noči preživljal ekipa, ki je bila v Sloveniji v studiu. Tisti, ki pa nismo bili v Sloveniji, smo pa pač prek telefona cele noči bedeli in poslušali in dajali svoje revizije na mikse, masteringe in tako naprej. Tako da je bilo zelo hektičen dopust je bil. No. Še kakšen single z albuma? Ja, v bistvu 5 komadov iz tega albuma je že izšlo kot singli. Sigurno bo še kak izšel. Zdajle smo izdali nov album in v bistvu čakamo, da vidimo, kjer od še neizdanih se najbolje prime. Bomo mogoče pol na podlagi tega se odločili, kaj bo naslednji in kdaj bo, ampak sigurno šele naslednje leto. Za konec tega pogovora in predstavitev albuma Souvenir Pop še ena, in sicer Everybody's Waiting. Everybody's Waiting, pesem, ki je išla februarja letos, za časa, ko smo bili v Londonu. Nekak pesem, ki govori o doživljanju in prebrodenju neke interne stiske, občutku, da moramo vedno sijati. Taka, bi rekel, v bistvu pesem, k kateri se pa zelo rad vrnem, jaz kot poslušalec naše glasbe, ki je ne poslušam prav velika, pač bi bilo mogoče malo čuden, ali pa ne vem. Ampak k tej pesmi se pa res rad vrnem. Ta me pa pomirja, zelo mi je všeč aranžma, zelo mi je všeč, kako pesem zveni in imam zelo rad ta komad. Nekateri glasbeniki v avtomobilih poslušajo svojo glasbo, potem pa se jezijo, da ne dajo toliko napak. Ja, jaz to nisem, no. Nisem te vrste glasbenik. Everybody's Waiting za konec. Bojan in Kris, hvala, da sta bila gosta oddaje Radioaktivno ter uspešno in čim bolj delovno naprej. Ja, najlepša hvala za ta res lep in poglobljen intervju. Hvala ti, se vidimo ob 4. plati. Ne? Obvezno, čez 2 leti, novembra. Ja, ne, decembra bi bil še edini jesenski mesec, ki še ni. Ja. Starlight effect and a cigarette. You should be getting ready for the big day. Quotas to fill, bills to pay. The center of the world on a pedestal, until it's your turn to take the fall. Everyone's there, no one gives you a call. Hype comes, love goes, everybody fades, hiding every day behind the shelter of your shades. You can't make it go away. Change a shower, vitamin, shower cold, feeling old, just do everything the way you are told. Case closed, soul sold. Everybody's waiting at the ball for you to shine now, for you to shine now. Everybody's waiting at the ball. Everybody's waiting at the ball for you to shine like a lighthouse after all.
Everybody's waiting at the bar. What a wonderful life, a perfect time to get lost in the unoriginal line. There's nothing left, just flight or die. Lonesome and run down, can't tell the sky from the ground. Turn it around. Hype comes, love goes, everybody fades, hiding every day behind the shelter of your shades. You can't make it go away. Ginger shot, vitamin, shower cold, feeling old. Just do everything the way you are told. Case closed, so sold. Everybody's waiting at the ball for you to shine now, for you to shine now. Everybody's waiting at the ball. Everybody's waiting at the ball for you to shine like a lighthouse. After all, everybody's waiting. Everybody's waiting at the ball. Mi smo Joker Out! In vi poslušate Radioaktivno.